Ajde, kipca. Ajde. Kaj naprej? Zdaj se zove. Danes mi je uspel še en tak dan. Tudi siguran zaradi te svečke pa te želje. Ne, res sem vesela, da mi je to ratal. Slučajno, mislim, vse se mi je poklopil. Tako da lahko rečem, da sem kar ponosna na se. Ne, sam imel sem res un fokus na konc. Včasih ga imam, včasih ga nimam. Danes sem ga čudežno imel. Pa ne imam razloga, zakaj. Pač. Enkrat je, enkrat ni, ne vem, kaj ne rečem. Ne nočeš povedati. Ja, že prvo tekmo sem videl, da mi gre ful dobro. Že prvo tekmo sem videl, da tja, ko hočem vrš, grejo te kugle. In to je bila dobra napoved za naprej. Sem dobil pol tudi samo zavest za naprej. Mislil sem, da pol naslednje tekme, ko sem malo bolj izmučen že, da bo fokus slabši, ampak ni bil. Tako da zaradi tega sem ful vesel in zaradi tega je pol tudi vse ostale tekme so pol toliko lažje stekle.